Kakšne za mene dajte, pa boste videli en deci... Kako pa to te navajte vsi? Drug teden me bom naročila, da ja grem še jaz na masažo, pa vse te stvari. To že je bilo najprej, moram imeti nov program. Se to pa greš v ponedeljek, ne? Ja, da je nakolj, da si v kjeri dobijo. Se v ponedeljek že dobijo, ne? Ja. No, se prav v ponedeljek že vedo. Nekaj naročiš, te naročiš tam. A si videl predsednika? Ja. Ja. Tako se ti skrpamo vrni. Drugače, če ga bo šok pozdrav, ja. Bo on zelo vesel. 100%, ker on je zelo red vesel, če ga ljudje pozdravijo. Ja. Tako sem red, tako rečeš čistko dobro dan, jaz bi vas red samo pozdravil. Ja. To se. Razumem. On reko zdravo, ti boš reko zdravo, ja. Pa rečeš na svidenje, pa gre. Uh-huh. To je to. Če si to želiš, ne? Ja. Ben problem. Če bo Timon potrebišel.